Sledi posebna rubrika Pogovor z dr. Tanjo Cockman, strokovnjakinjo za vse. Tokrat bo Tanja svetovala o pravilni uporabi zdravilnih in tudi strupenih rastlin. Tanja, povejte. Ok, najprej, da smo si na jasne, Martina. Jaz sem danes za vas šumska Tanja. Kaj, šumite ali? Pa ne to, šuma kot gost, mislim, kaj ni jasno. No, ne, res se opravičujem. Šumi se opravičte. Ja, ok, se bom pol doma. Kaj, vi ste potem torej veliko v gozdu? Ne, v bistvu še nikoli nisem bila, no. Ja, tako pa pol ta vzdevek? Mama mi ga je dala, ker sem bila kot otrok ful poraščena pač. In potem vam je mama dala zvarek in dlake so odpadle in od tu vaša fascinacija z rastlinami. Ne, sploh ne. V bistvu so me pa drugi otroci tepli s koprivami, da bi videli, če pod vso to dlako sploh kaj čutim, no. In samo to bom rekla, samo če je nekaj kosmato, še ne pomeni, da nima občutkov. Ne, lepo ste to rekli. Odkot pa ta ljubezen do rastlinja? Ja, od nikoder, ker je ni, no. Aha, no sicer pa naravite svojega dela ljubiti, da ga opravljate, ne gledalci. Kaj torej svetujete za preprečevanje glavobola, recimo? Ja, ne se dosti družiti z ljudmi, no. Ja, mislim ne, ker o rastlino priporočate. A ja, to, kostan. Kaj, pojest ga je treba? Ne, sabo ga je treba nositi, vedno je treba nositi sabo mali bonsaj kostanja. Ja, kak pa to pomaga za glavobol? Ja, ker pol te tak roka boli od nošenja, da te glava kar ne, no. Ja, samo pol vas pa roka boli, ne? Ja, vse ste me za glavo vprašali, no. Kaj pa pol z roko naredite? Ja, za roko pa pomaga kamilca. A na roko si jo daš? Ne, na oko. Brez veze. Kaj pa predlagate pri zvitem gležnju? Aha, zdravnika. Ja, kaj pa pri nahodu? A ja, ok, to pa inhalacijo zdrobljenih gerber, pomešanih s prodom iz barja, pa ne ljubljanskega, prosim lepo. Potem dodamo ščepec origana za okus in naredimo vročo hladni oparek, tega, ki mora stati v bistvu 312 dni, ampak samo v polni luni, da se prav razvije ta trpki von, po pa 615 dan se pa vse reši, no. Super, zveni zelo preprosto in hitro. Mislim, hvala za razlago. Ni problema. Več pa sicer najdete v moji knjigi Gozni Joža si ga Boža, ne ve, zakaj je prava roža. Sumška, tanja, bleda ganja, oh je zdrava pomaranja. To pa bo uspešnica že naslov, je super. Morate še videti dokumentarec, ko sama preživljam sebe, naga v divjini. Ko me čakam. Do naslednjič oddaj bizarno aktualno. Tanja je bizarna, jaz pa skoraj aktualna.